Živjo, moje ime je Kaja Vidmar in danes bom odgovarjala na 24 vprašanj, ki bodo objavljeni na kanalu Džungla. Pa začnimo. V bistvu ostanem že zelo, zelo zgodaj zjutraj. Telefon imam še vedno kar na airplane modu. Za 1-2 uri si čas vzamem zase, lepo si naredim kavico, zajtrk se stuširam, malo pomeditiram in še lepo prižgem telefon. Čaleta sem v bistvu spoznala že v VUP trampolin parku, ker sva skupaj naredila en intervju in potem pol leta kasneje me je Čale kontaktiral, če bi skupaj naredila še kakšen projekt. Je kar več različnih vej. Mislim, da veliko ljudi me lahko spremlja že v nadaljevanki moji tvoji najni v mladinskem filmu. Prav tako sinhroniziram risanke, delam ASMR videe za San Francisco, nekateri ste me pa lahko spoznali v Zvezde plešejo. Pomlad sigurno, stoka pa vem, da bo kmalo poletje. Da razmislim. Skok iz ene ful visoke skale, ker sem mislila, da si tega nikoli ne bom izdala. Za druge mislim, da vsakodnevno to delam spolj za mojo družino. Javljam se na 5 minut na telefon, samo zato, da sem svetujem. Ful malo. V make-upu res nisem spretna. Nekako sem v takem poslu, ki vsakodnevno mi ogromnega make-upa daje na obraz. Tako da trepalam se, korektor in to je to. Vse skupaj po moje 10-15 minut. Palačinke, itak. Najbolj zanimiva? To, da na koncu nikoli ne drživa scenarija, ampak se sprot zmišljujeva. Ver, babe? V bistvu že od malega ful rada kuham, ful rada pečem. Mislim, da je bil moj navdih oči. Že od majčkega smo skupaj doma kuhali. Tako da verjetno imam to kar v krvi. Iskreno ni bilo lih zlomljeno, je tok dolg trajal, da smo se počas začeli oddaljevati, tako da vsak šel v svojo smer in najdeš neke nove projekte in ambicije. Ni bilo težko. Moj največji strah. Se mi zdi izbira profesionalnega plesalca, s kom se bom najbolj ujela. Zelo mi je bilo pomemben, da dobim tistega, ki sem ga dobro začutila in karakterno, in gibalno, in plesno, tako da dobila sem ta pravega. Desetletni kaj? Samo naprej, to vse, kar imaš v glavi, ker sem imela plane in ambicije visoke že zelo zgodaj. Samo delaj samozavestno in mogoče kaj bi svetovala je to, da se malo večkrat osredotoči na se, da ne tukaj skozi samo drugim pomagati moraš od sebi. Podjetniško usmerjena, mislim, da bi tukaj spet moj oči bil ta inspiracija. Že kot mala punčka sem njega gledala, kako je uspešen in ima tisto slušalko v telefonu, dva telefona, enega v levi, v desni roki. Nekako me je vse to skupaj inspirirala, da jaz bi pa tudi skupila. Tako da, modna moja znamka, ja, razvijala sem svoj nakit, čoker je 3 leta. Sicer sem to zaprla zaradi vseh možnih projektov in vize, ki sem jo prejela za Ameriko. Tako da, zdaj se odpira nekaj novega, se počasi razvija, delam na temo že pol leta. Kmalo boste zvedeli kaj. Tri največje strahovi. Definitivno je izguba ljubljenih oseb oziroma družine. Bojim se tudi ognja. Tretji? Po moje je to, da vse, kar si zadam, da mi ne bi uspel. Tako da močno delam na temu, da mi bo uspel vse, kar je v moji glavi. Inspiracija je sigurno moja mama, v smislu, kako zelo se za vse stvari v življenju bori. Pa verjetno Beyoncé. Rap, star rock, kakšen chill house.
na slovenski rap, top, bomba. Ful se je že dvignil zdaj v zadnjih dveh letih, prav tako in Čale Sale in Zlatko in Lipka in vsi ostali naši slovenski reperi. Se mi zdi, da so v zadnjem času res dvignili nek nivo slovenske muzike, tako da top. Hodila sem na srednjo šolo za farmacijo kozmetiko, smer kozmetični tehnik. Ja, pet. Pet sem imela, res sem se matrala, ful sem bila predna, tako da pet. Ok, hvala lepo vsem gledalcem. Če vam je bil ta video všeč, kliknite všeč mi. Če vam ni bil, vsem kliknite všeč mi. In pa se vidimo spet malo.